Dober dan in lepo pozdravljeni. Zelo se veselim serije 3 predavanj s skupnim naslovom Iz avtomobilske odvisnosti v brezogljično mobilnost. Še posebej lepo vas vabim, da pripravite vprašanja, pomisleke, komentarje, kritike in morebitne pohvale ter jih pišete v komentar LinkedIn novičnika ali v klepet video kanala. Na čisto vsa bom odgovoril takoj po objavi predavanja. Torej, agenda tega predavanja v 3 delih obsega 3 nivoje. Osebni nivo, institucionalni nivo in ekonomski nivo. Prvi podnaslov trilogije tega predavanja je: Ni prevoza, ko osebna izkušnja razkrije sistemsko težavo. Samo predavanje sem sicer pripravil v okviru Mobilitatis Omni, Evropskega združenja za teritorialno sodelovanje v oblikovanju, v katerem radi rečemo, da ponovno povezujemo vzhod z zahodom, kot tudi obratno. Moje ime je Marko Savič, sem pro bono direktor združenja in hkrati zagovornik mobilnosti vseh. Kot napovedano, bomo prvo trilogijo tega predavanja začeli z mojo osebno izkušnjo nečesa, čemur sam pravim začarani krog ogljične ekonomije in odvisnost osebnega avtomobilskega prevoza. Če preidem kar k osebni izkušnji. V 2. letniku naravoslovno-matematičnega razreda gimnazije v Ljutomeru, to je dobra 30 v preteklost, smo organizirali zaključni izlet v Pulo. Na tem zaključnem izletu sva se dogovorila s sošolko iz družboslovne paralelke iz Gornje Radgone, poimenujemo jo Miri, da bova skupaj plesala na maturantskem plesu. Gimnazijska leta so hitro tekla. Miri me je vsakič, ko sva se srečala v odmoru, vprašala: "Se bova plesala na maturantskem ali?", kar sem sam vedno potrdil, da seveda da. Čas do začetka 4. letnika gimnazije je minil, kot bi trenil. Plesne vaje smo organizirali na gimnaziji ob petkih zvečer. Tisti petek dopoldne prvih plesnih vaj vprašam Miri v glavnem odmoru: "Se prideš zvečer na vaje ali?" Na kar ona hladnokrvno odgovori, da ne. In doda: "Ni prevoza." Čeprav sem sam potem plesalko za maturantski ples uspel dobiti, namreč v razredu je bilo 2/3 deklet, sem si te besede "ni prevoza" zelo zapomnil. Železniški potniški promet na progi iz Gornje Radgone v Ljutomer še danes ne obratuje. Prav tako na tej trasi ni stalne avtobusne potniške linije. V zadnjem delu te trilogije predavanj Iz avtomobilske odvisnosti do brezogljične mobilnosti bom predstavil načrt in vizijo, kako to korenito spremeniti. Tako. Smo že pri drugi točki današnjega predavanja. Institucionalni nivo ali pozabljena infrastruktura in neusklajeni vozni redi avtobusov in vlakov ter tako obnove postaje nove proge Pragersko-Hodoš. V tem drugem nivoju bi rad predstavil 3 institucionalna področja, ki jih v Mobilitatis Omni vidimo kot ključna za preseganje že omenjenega začaranega kroga ogljične ekonomije. To so železniška infrastruktura, kolesarska infrastruktura in avtobusna infrastruktura. Če začnem kar pri slednji. Pred kratkim smo v Mobilitatis Omni naredili analizo stanja medkrajevnih avtobusnih povezav za regije Pomurje, Podravje in Koroška, kot tudi za nekatere druge regije. Za regijo Pomurje, ki je ta trilogija predavanj pretežno, a ne izključno namenjena, je ključna ugotovitev, da se po ponovni vzpostavitvi in z elektrifikacijo železniške proge Pragersko-Hodoš ni spremenilo nič. Avtobusi namreč še vedno vozijo vzporedno s to glavno evropsko progo, tako v Prekmurju kot v Prlekiji, oziroma je stanje kvečjemu še slabše. Nekatere občine v Pomurju so kot odrezane od sveta. Tudi zato sploh ne čudi, da so demografske napovedi za naslednjih par let za manjše občine v Pomurju zelo zaskrbljujoče. Kot se je izrazil predstavnik enega izmed avtobusnih prevoznikov, bi morali biti avtobusi dovažalci in odvažalci za železnice, čemur trenutno niti slučajno nismo priča. Če pogledamo geometrično, bi medkrajevne avtobusne povezave morale potekati pravokotno na obstoječe železniške proge in biti, kot rečeno, dovažalci ter odvažalci za železnice. Verjeti moramo sicer, da imamo v nekaterih regijah v Sloveniji izjemno frekvenco avtobusnih prevozov, tako je to med delovnim tednom med Bledom in Radovljico recimo 54 avtobusov dnevno. To pomeni na vsakih 5 minut. Občina Kobilje ima na drugi strani Slovenije le 6 avtobusov dnevno v Mursko Soboto, pri čemer prvi avtobus zjutraj pripelje v Mursko Soboto prepozno, da bi potniki ujeli direktni vlak v smeri Ljubljane. Železniška postaja Murska Sobota tako recimo tudi nima avtobusnega postajališča, kar je še posebej nerazumljivo z zadnje strani te železniške postaje na strani Industrijske ulice, kar bi potnikom omogočilo takojšen dostop do peronov železniške postaje.
Takih kritičnih primerov smo identificirali več v vseh treh omenjenih regijah. Ne glede na navedeno, je možno z mehkimi ukrepi, ki zahtevajo res minimalen finančni vložek, kot so uskladitev voznih redov, vzpostavitev ustreznejših avtobusnih postajališč in prerazporeditev linij, ter z ustreznejšimi frekvencami medkrajevnega potniškega prometa doseči pomembne izboljšave. Smo že na drugi podtočki znotraj drugega institucionalnega nivoja, kolesarska infrastruktura. Pomembni napredki so bili doseženi v razvoju kolesarske infrastrukture v celotni Sloveniji, tudi v Pomurju. Z razvojem in vedno večjo dostopnostjo električnih koles je tu mogoče trenutno celo največ potenciala za brezogljično mobilnost, preseganje ogljične ekonomske odvisnosti in odvisnosti osebnega avtomobilskega prevoza. Če sem čisto konkreten, vsaka gospodarska družba ima več možnosti spodbujanja kolesarjenja na delo in domov, tako z ustreznimi parkirišči in polnilnicami za električna kolesa, kot tudi z neposrednimi spodbudami za kolesarjenje na daljših razdaljah, za recimo več kot 10 km, ter tudi z vzpostavitvijo lastne izposoje električnih koles. Še posebej učinkovite bi znale biti nemonetarne letne nagrade za vzdržno pot na delo. Tako je možno spet z zelo razumnim vložkom bistveno zmanjšati odvisnost osebnega avtomobilskega prevoza, da pozitivnih učinkov kolesarjenja na zdravje sploh ne omenjam. Ključno, kar moramo omeniti pri kolesarski infrastrukturi je, da so številne, če ne kar vse nove kolesarske poti v Sloveniji dosegle stopnjo sovlaganja iz evropskih sredstev v višini do 80%. Možnosti evropskega sovlaganja v infrastrukturo bom bolj natančno pojasnil na primeru železniške infrastrukture. Na tej točki smo pobudo Mobilitatis Omni tudi začeli, namreč z zavzemanjem za ponovno vzpostavitev čezmejnega železniškega mostu čez mejno reko Muro v Gornji Radgoni in Radgonskih Toplicah. Zgodovinska dejstva o tem mostu so znana. Ta most je bil miniran ob koncu druge svetovne vojne 17. aprila 1945. Drugo dejstvo je, da je zadnji potniški vlak na železniški progi iz Ljutomera v Gornjo Radgono peljal 31. maja 1968. Ukinitev železniškega potniškega prometa na tej in številnih drugih praviloma obmejnih železniških progah je bila del širše strategije v bivši državi, ki se ji je reklo racionalizacija železniškega potniškega prometa. Kot zanimivost, neposredno ob koncu druge svetovne vojne je Slovenija še imela 20 čezmejnih železniških prehodov. Prav ste slišali, 20. Hodoš, Lendava, Mursko Središče, Središče ob Dravi, Rogatec, Podčetrtek, Dobova, Metlika, Ilirska Bistrica, Rakitovec, Kozina, Sežana, Dutovlje, Nova Gorica, Kranjska Gora, Jesenice, Prevalje, Dravograd in Šentilj ter Gornja Radgona. Danes jih imamo le še 11, več kot polovico z neomembe vrednimi frekvencami. Ravno dobra polovica torej napram temu, kar smo imeli še 80 let nazaj. Koliko plesalk in plesalcev je ostalo brez para na maturantskih plesih, ker ni bilo prevoza na plesne vaje, ne bomo nikoli vedeli. Jasno je, da ima železniška infrastruktura sistemsko težavo, o kateri bom več povedal v drugem delu trilogije predavanja iz avtomobilske odvisnosti v brezogljično odvisnost za avtobuse, kolesa in vlake, kako obnoviti pozabljeno infrastrukturo. Najlepša hvala za vašo pozornost, še enkrat, zelo bom vesel vaših vprašanj, pomislekov, komentarjev, kritik in morebitnih pohval. Vpišite jih v komentar LinkedIn Novičnika ali v klepet video kanala. Se vidimo in slišimo ponovno naslednji četrtek ob 2:30 popoldne.